Via pozitiva. Via pozitiva. Via pozitiva. Dobar dan, poslušalke in poslušalci. V prekrasnem naravnem okolju smo, očitno se nas še drži nekaj te počitniške, dopustniške radovednosti in potepanja. Zato smo vzeli pot pod noge in prišli v prekrasne notranjske konce. Potrkali pa na domačijo, posestvo Franca Tekavca. Pozdravljeni. Dobar dan, lep pozdrav poslušalcem. Najprej uvodoma še omenim, mi smo okušali vaše proizvode, vaše pijače, likerje, tudi žganja na radijskih počitnicah, kot se žgana pijača okuša, v zelo majhnih količinah, ampak bili smo vsi navdušeni. In radovednost je bila precejšnja, naši prijatelji poslušalci so začeli spraševati, no, in s temi vprašanji smo zdaj prišli mi do vas. Gospod Franc Tekavec, sicer rojeni v Trzinu, mestni človek, a ne? Rojen v sosednji vasi, to je Rudolfovo, večino življenja pa živim v Trzinu in se prištevam zaradi tega za Trzinca. Notranc, ja, po očetu tukaj, po materi iz Rakitne, vendar večino življenja sem preživel v Domžalah oziroma v Trzinu. Ne. Posestvo, kjer sva, prek Rakitne smo prišli do vas in tu je že občina Cerknica in kamor seže pogled so gozdovi. Sem ter tja, kakšni kotički, nekaj naselij manjših, kako živi ta kraj? To območje širše. Torej, govorimo o Vidovskih hribih, ne, je precej prazno. Vidovska fara, ki je po teritoriju, verjetno ena največjih v Sloveniji, ne, ima vsega skup 500 do 600 prebivalcev. Zelo, zelo malo je naraščaja, malo je mladih, malo porok, malo rojstev. Pretežno živijo starejši ljudje. Ne. Nekaj razvoja, v smislu nekih dejavnosti, skoraj ni. Je nekaj kmetov, ki se lahko imenujejo kmetje, ostalo je pa tako vrtičarstvo. Zaenkrat ne kaže na neko perspektivo razvoja. Vi, Franc, pa vidite možnosti, da bi se tule lahko dobro živelo? Torej, jaz sem prepričan, da bi se dalo. Celo kmetijstva bi se dalo, saj smo, naša firma je delno tudi kmetijska. Tudi nekaj predelamo, tudi nekaj prihodka imamo z tega naslova, vendar bi morali biti mladi ljudje, mladih ljudi pa skoraj ni. Tisti, ki pa so mladi, gredo v šolo in ko so izobraženi, praviloma odidejo. Ali pa se vozijo od tukaj na delo nekam drugam, praviloma proti Ljubljani. Žal ni napredka. Vi ste bili danes blizu Otav, je neka lesna industrija. Potem sem slišal, da v vasi Tavžle nekdo dela pražarno kave. Potem imamo mi poslovno enoto na Čohovem, potem smo pa več manj končali. Ne? Pri Bečajih je neko ključavničarstvo močno, ampak drugega pa ni. Žal. Vi pa dobro poznate tudi mestno življenje in se zavedate tu rojeni, v tu izvirate dragocenosti teh koncev, zato ste se sem tudi vrnili in tu spisali svojo poslovno zgodbo, ki jo še pišete. Ja, poznam pač zelo dobro obe plati, tudi po svetu sem kar precej hodil. No, naša firma ima sedež sicer v Trzinu, ne? Ampak destilerija, vse kar je direktne predelave sadje, pa vse tukaj, v miru, na samem smo, tako da nam ni nič hudje. Mar si kakšno stvar, ki jo potrebujete, sami predelate? Ja, precej predelamo, torej za svoje potrebe prav gotovo vse. Za prodajo imamo pa samo nekatere artikle, torej zelišča, čilije. Imeli smo tudi maline, zdaj obnavljamo nasade malin, bezak. Dal bi se marsikaj narediti, samo ni mladih. Ko sem stopila na to vaše posestvo, tu na Čohovem, rečete tako, ja. Je tako zelo lepo dišalo. Terični vonjavi nas takoj objamejo. Ja, seveda diši in to skoraj vedno, ne? Dej, ali diši po fermentiranem sadju, lahko diši tudi po alkoholu, ne? Prav zdaj le te dni pa še nekaj časa bo pa res von po eteričnih oljih. Zdaj le smo vohali smreko, potem bo nekaj dni naprej bor, prav tlele, ker midva sediva, bo pa hmal spet dišal žajbelj, pa meta, melisa in tako naprej. Tule, kjer midva sediva, je degustacijska hiša, degustacijski prostor. Ja, tukaj imamo, sprejemamo kakšne skupine samo na degustacijo. Včasih je tudi kakšna manjša pogostitev, če je slabo vreme na piknik prostoru, ne?
pa se preselimo sem, če je majhna skupina, ne? Sicer pa imamo namenjeno samo degustacijam ta prostor. Pa včasih tudi kakšne majhne izobraževalne oblike, ali pa če prije kakšna večja skupina prijateljev. Gospod Franc Tekavec, kako globoko nazaj smem pogledati za naše poslušalce v vaše življenje? Prej ste namignili, da ste hodili tudi po svetu. Precej pestro življenje sem imel, zdaj sem sicer že precej velik fant, ne? Tudi izkušen. No, morda, ne. Hodil sem v osnovno šolo delno tlegor, v Žilce, oziroma Svetvit, malenkost v Cerkenco, potem sem pa nadaljeval šolanje drugod. V Domžale, fakulteto sem končal pa na Reki, na Reški univerzi. Tam sem diplomiral. Bil sem šolnik dolga leta, več kot 10 let sem bil šolnik. Potem sem bil občinski funkcionar, pa direktor centra socialno delo, šef splošnega sektorja v 2 podjetjih. Potem sem šel pa na svoje. No in na svoje sem šel leta 90, sem že prej se ukvarjal z destilacijo. Leta 90 sem šel na svoje in od takrat sem šel pač na samostojno poslovno pot in preživel. Pa še precej zaposlenih tudi. Zakaj prej Reka, da ste se takrat odločili za to pot, kaj je bilo na Reški univerzi tisto, kar vas je pritegnilo? Da sem se tja vpisal, je bil čist služben razlog, zato ker smo v šol potrebovali diplomiranega pedagoga. Šola je potrebovala. Ravnatelj ni imel pedagoške izobrazbe in je moral biti nekdo s pedagoško izobrazbo. In tako sem pač se jaz vpisal na pedagogiko in tam končal in zato sem dolga leta šolnik. Je bilo že takrat naporno, nisem zdaj, ne. Torej, jaz sem šel iz šolstva pravzaprav bolj po sili razmer, zato ker je ena skupina kolegov organizirala štrajk. To je bil prvi štrajk šolnikov v pokojni Jugoslaviji. Jaz nisem sicer bil udeleženc tega štrajka, sem pa štrajkače podpiral. No in zato sem bil pač tudi jaz močno kriv, pa čeprav nisem štrajkal, ne. Ampak so bili pa deležni moje podpore, bil sem pa predstojnik odseka. Samo pomembno delovno mesto. No in potem sem prešel. Ste prevzeli odgovornost? Tako. In sem šel v službo v Kamnik, komunalno podjetje in tako ostal pač kar precej časa tam. Ne. Ste imeli osnovnošolske otroke, srednja šola? Ne, srednja šola. Poklicna kovinarska in usnarsko-galanterijska šola Domžale. To je sedanja srednja šola Domžale. Ste že takrat razmišljali, kako oblikovati šolo, da bi vanjo prihajali radi vsi? Torej, ta ekipa, ki so štrajkali, jaz tudi podpornik njihov, smo imeli velike ambicije, velike plane, kako zboljšati. Ne šolstvo, seveda na šolstvo nismo imeli vpliva, mi smo pa vpliv na šolo, našo konkretno. Pa nekako ni bilo pravega razumevanja, morda tudi nismo imeli prav, ne vem. Mi smo bili prepričani, da imamo prav, vendar te naše ideje niso bile sprejete. Ne. Torej, predvsem smo mehen hotel šolo odpreti, malo bolj svobodno narediti, bolj veselo šolo, narekovajo veselo, torej bolj sproščeno, nezategneno. Ne. Morate vedeti takrat, recimo jaz tudi en dan kot šolnik nisem bil v službi brez kravate. Primer, ne? Dobro, sej na en stran bo kdo rekel, sej to je napaka, da danes ne nosijo kravat. Morda res, ne, ne vem. Ampak takrat smo bili precej zategnana šola. Zategneni, strogi, ne. In smo želeli malo bolj sproščeno funkcioniranje. Pa se nismo zmenili. Potem, ko ste prišli v gospodarstvo, se vam je zdelo, da je bila to dobra sprememba za vas? Ja, meni je zelo dobro delo. Posebej pa še, ker je meni bil zelo, bi rekel, dober direktor, sposoben, torej znal je voditi. Res, skratka, vodenje podjetja v Kamenku je bilo takšno, ki je bilo meni zelo, zelo všečno. Ali pa morda, ker sem bil prvič v gospodarstvu, pa sem samo z odprtimi ustmi gledal in se čudil, kako to gre komot, enostavno, tudi sproščeno, morda. Kdaj pa se je zatem začela bolj resneje poigravati v vas tudi misel, da bi šli na svoje? Za ta korak potrebuje človek nekaj zaupanja pa poguma, zagotovo tudi nek poslovni že načrt, ki mu obljublja tudi prihodke. Kako ste se s tem spopadali? Jaz sem prav to dejavnost, sem se konkretno verno ukvarjal z mislijo, da bi odprl to dejavnost, torej proizvodnja alkoholnih pijač. Zakaj? Zato, ker so moji predniki dolga leta nazaj v zgodovino se ukvarjali s tem.
Potem pa moji generaciji je bil samo bratranc še aktiven, ne? Bil je direktor Alko Ljubljana, ta Alko je danes del Fruktala in meni je bilo to domače, meni je bilo to blizu, imel sem tu nekaj znanja. No in tako sem leta 76 začel poizkušati ustvariti nekaj na tem področju. Ne? Res je, da sem delal napačne kalkulacije, torej mi je bila groza, kako se to izide, ker nisem pravilno zračunal, pa nisem bil tudi izkušen. Vendar sem imel skozi željo, da bi enkrat ušel v to. No in potem sem pač se zaposlil leta 90 v svoji firmi. Potem, ko je Marković sprejel to novo zakonodajo. Ki vam je kaj dovoljevala? Torej, veliko organizacijskih možnosti, predvsem pa ni bilo prepovedi. To smer ne mogli gledati, ker do takrat so vsi, tako imenovani obrtni zakoni, so vedno naštevali, kaj se vse ne sme delati. Potem so le pa nekatere dejavnosti, ki pa so se smele delati, pa so bile nezaželjene. Naprimer, proizvodnja alkoholnih pijač je bila nezaželjena. Takrat je, jaz vem samo za dve legalni žgani kuhi takrat, pod Petelinjeku, to je v Črnem grabnu, pa Lorenci v Trebnem. Ta dva sta bila edina v celi Sloveniji, ker posod so namigvali, da ne. Torej, ni bilo zaželjeno, ne. No, po Markoviču pa teh prepovedi ni bilo več. Zato sem šel potem lahko. Bolj korajžno. Imeli ste že nekaj strojev, vse, kar ste pač potrebovali za prve steklenice. Kako se je to razvijalo? Nek minimum sem imel. Zdaj ste šli mimo enega kotla, jaz rečem muzejska. No, ta kot je bil narejen leta 58. Zdaj sem rabljenega kupil, ne novega. Ti kotli so bili takrat zelo dragi. Vse so še dejna. Posod drugih fermentacijskih posod, samo nekaj minimalnega. Ne? Potem sem pa pač sprot dodajal. In že takrat ste imeli to posestvo? Pa tu sestavine, sadje, rastline, zelišča? Prav tukaj, ker sva, tale parcele velika hektar pa pol, je bila, bom malo hecno definiral lastnino, je bila naša, vendar ne moja. Tako da na koncu sem to parcelo skupo. Imel sem pa sadovnjak na Rudolfom. No in zakaj sem leta 76 začel pravzaprav kuhati? Zato, ker je bilo tistega leta toliko sadja, tako veliko sadja, da se mi ga je zdelo škoda zanemariti ali jaz ne vem, da bo zgnilo ali karkoli, ne? In sem na hitro kupo hotel. In začel pač takrat poskusno